Na današnji tiskovni konferenci vam želim predstaviti ukrepe v podporo družini, ki smo jih v Novi Sloveniji vložili v proceduralno obravnavo. Dejstvo je, da je sprostitev številnih ukrepov potrebna. Številni ukrepi še vedno veljajo za družine, otežujejo položaj družinam. V Sloveniji, Vlada Republike Slovenije pa veliko govori v zadnjem letu o tem, kako je vse v državi boljše, gospodarske razmere so boljše in sprošča številne ukrepe na drugih področjih, seveda tudi posledično naj omenim nedavno dokapitalizacijo SDH-ja in DUTB-ja v višini 250 milijonov. V Novi Sloveniji ocenjujemo, da bi sproščanje varčevalnih ukrepov morali začeti ravno pri družinah in zato bom v nadaljevanju seveda omejila na določene ukrepe, zato ker ti ukrepi, ki jih v Novi Sloveniji predlagamo, bojo pomagali družinam, da bojo lažje živele. Družine so izjemno pomembne. Pomembne tako pri demografski sliki, kot tudi pri zagotavljanju, da bomo kot narod lahko v prihodnje tudi preživeli. V Sloveniji se rodi premalo otrok. Za kar 10 tisoč otrok se v Sloveniji letno premalo rodi, da bi lahko nekako sami zagotavljali neko boljšo, stabilno, varnejšo starost v prihodnjih 20-30 letih. Zato predlagamo naslednje ukrepe. Ponovna uvedba vrtca za drugega in vse nadaljnje otroke. To je v Sloveniji že bilo, to smo že poznali, zelo dobro je bilo to sprejeto, tudi rezultati so bili takrat v letu 2007-2008, zato to ponovno predlagamo. Subvencijo mladim družinam za prvo reševanje stanovanjskega vprašanja ter subvencij najemnin. Vrnitev najvišje višine izplačila starševskega nadomestila na raven pred sprejemom ZUJF-a, to je nazaj na 2,5-kratnik, sedaj je 1,5-kratnik. Porodniško v polni višini za vseh 12 mesecev. Ponovna uvedba univerzalne pravice do pomoči ob rojstvu otroka in pravica do dodatka za veliko družino, ne glede na višino dohodka družine. To je tudi v preteklosti že bilo in to predlagamo tudi za nadaljnje ukrepe. Ponovna uvedba otroškega dodatka za vse dohodninske razrede in ponovna uvedba državne štipendije tudi za družine, ki spadajo v razred od 53% do 64% povprečne mesečne plače na družinskega člana. Tukaj je zelo veliko družin v Sloveniji, ki ravno za nekaj manj kot odstotek ne pridejo v ta sklop, zato predlagamo sprostitev teh državnih štipendij tudi za razred od 53 do 64. Želim poudariti, da v Novi Sloveniji načrtujemo in pripravljamo še številne druge ukrepe v podporo družinam. Predvsem opozarjam na to, da moramo ustvariti razmere, ko bodo lahko zaposlene ženske se odločale za rojstvo otrok. Imamo ukrepe za starejše nad 55 let. Imamo ukrepe za mlade do 30 let. Nič pa nimamo za mlade ženske, mamice, ki so pripravljene ali zaposlene ali nezaposlene, da bi se zaradi neke varnosti lahko odločile tudi za otroke, za družino in tudi lahko na lažji način usklajevale svoje življenje, svojo poklicanost in seveda tudi svojo poslovno kariero. Mislim, da je tukaj na tem področju posebno tudi zaradi demografskega stanja, zaradi nizkega števila rojstev, to je eden izmed najbolj pomembnih ukrepov, ki ga bomo seveda v Novi Sloveniji pripravili v prihodnje in da mora tukaj biti tudi posluh strani vlade. Glede na trenutne stanje Slovenije, tudi po podatkih UMAR-ja. Želela bi povedati, da smo v Novi Sloveniji že kar nekaj časa opozarjali na potrebne ukrepe, za pomoč družinam, ker do tega ni prišlo, smo se odločili, da samostojno pripravimo in to je naše delo tudi v prihodnje.